Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Danes, zadnjič v letošnjem letu, v dobri družbi. V dobri družbi z nekom, ki ga vsi poznamo. Saj ga že vidite. Andrej Velkavrh, meteorolog. Pozdravljeni. Dobar dan. Gospod Velkavrh, veste, zakaj sem vas povabila? Zato, ker vas že dolga, dolga leta gledam in poslušam, ko napovedujete vreme. In vsakokrat, ali pa skoraj vsakokrat, začnete ali končate z neko iskrico, ki je simpatična, neusiljiva. Kako pravzaprav pobirate te ideje, da pri vsaki, lahko rečemo na nek način sukoparni vremenski napovedi, ki je pač vedno enaka, po nekem istem klišeju, pa vendar dodaste nekaj drugačnega? Ne vem, to je očitno del mene. Ne? Že v osnovni šoli sem rad pisal spise, pa tudi imel sem eno profesorco oziroma učiteljico slovenščine, ki je pravzaprav, ne vem, ali znala to spodbujati, ali je to cenila, ali kaj s tem. Rad sem bral vedno, najbrž si s tem človek tudi nabere, ne vem, izrazoslovje, besedni zaklad. Potem sem pa še po naravi tak, da vsake stvari rad dodam eno začimbo, ne, sploh. Se mi zdi, da če vsako stvar samo ozko strokovno gledaš, da s časoma postane mogoče malo suhoparno, meni pa suhoparne stvari niso všeč in pač se mi zdi to en način, da pridobim gledalca, da bo potem poslušal tudi ostalo, ne, kar je potem bistvo. Poglejte, vremenska napoved. Danes so že tako zelo točne. Jaz se še spomnim časov, ko je bil vaš predhodnik, mogoče tudi sodelavec, kakšno leto, gospod Trontelj. In poznala sem njegovo ženo in večkrat je rekla, pravzaprav to je bila šala, družinska šala na njegov račun, da če vidiš Trontla, ki nosi dežnik, ga lahko mirno pustiš doma oziroma obratno. Če sije sonce in oziroma če je skratka, da karkoli so takrat napovedali, da je bilo narobe. No, saj ni bilo vedno narobe, zagotovo pa so današnje vremenske napovedi tako zelo točne, da skoraj do ure se jih da upoštevati. No dobro, to mogoče ni čisto tako, ali pa, bom rekel, seveda se točnost izboljšuje oziroma se je zelo izboljšala od nekdanjih časov, ne? Ampak so se pa seveda s tem povečala tudi pričakovanja ljudi. Ne? Veste, več ko vemo, več ko znamo, več tudi pričakujemo. Ne? In zdaj, če bi imeli enake kriterije, ali pa svoje pričakovanja, kot smo jih imeli pred 20-timi, 30-timi leti, bi bilo to res neverjetno točno. Ne? Zdaj se pa, da pa bi ljudje radi, da bi jim povedali, kdaj, katero uro bo začelo deževati, pa če so nevihte, ali bo v Novem mestu, ali bo v Ljubljani, ali bo v Kopru. Skratka, ja, hvala Bogu, da je pač tako, da napredujemo, ne? Saj konec konca, če ne bi, potem bi nas ljudje počasi verjetno pozabili ali pa nas ne bi več resno imali. Ne? Tako pa gre v bistvu usporedno s drugimi deli, sferami našega življenja, pravzaprav je tudi meteorologija. Poglejte, nekaj se mi zdi zanimivo. Včasih, ko napovedujete rdeči alarm, pa vas ljudje ne jemljajo resno. Mislim, da vendarle, če se napove neka taka zadeva, da je najbrž velika verjetnost in da bi bilo prav, da bi bolj resno to jemali. Namreč marsikaj bi se dalo preprečiti. Tukaj treba biti precizen. Ne? Mi ne napovedujemo alarmov, mi samo izdajamo opozorila pred možnimi ekstremnimi vremenskimi dogodki. In zdaj, imamo pač določene meje, ki so določene s klimatološkimi povprečji, se pravi s povprečnimi podnebnimi vrednostmi teh meteoroloških količin, ki jih napovedujemo. Ne vem, pri nas ni vetrov 300 km na uro, recimo, ampak pomeni recimo za notranji del Slovenije ali pa razen Primorske, kjer je burja pač močna in dosega tudi 150-160 km na uro sunke ali pa več, ne. Veter v preostalem delu Slovenije, recimo 70 km je že močan veter, ne. Narava in tudi naše življenje je prilagojeno na meteorološke pogoje, ki prevladujejo. Se pravi, nismo prilagojeni na meter in pol snega, smo pa prilagojeni na 20, 30 ali pa 50 cm snega, recimo naše stavbe in tako naprej.
naše službe za čiščenje cest in ostalo. Veter, recimo, slovenske hiše imajo nadstreške, velike nadstreške. Če bi živeli v zelo vetrovni deželi, verjetno ne bi imeli takih nadstreškov, ker je potem streha bolj izpostavljena vetrovnim sunkom. Skratka, naša opozorila so vezana na določene razrede hitrosti vetra, količine padavin in tako naprej, ki so pri nas kolikor toliko pričakovane oziroma so ti, bi rekel, pač glede na celotno Evropo usklajene barve, ki jih imamo, zelena, rumena, oranžna, rdeča, ne, so prirejene na izrazitost meteoroloških pojavov. Ne. In zdaj, če pač pričakujemo, ne vem, bom rekel, za burjo čez 100 km na uro, je to že lahko oranžna, ker je pač 100 km na uro pomeni, da lahko povzroči škodo, ovira promet, ovira normalen način življenja. No. Ali pa, ne vem, moči nalivi. Ne. Če pa je, gre še v višji razred, ne, ko se lahko zgodi, da recimo je ogroženo človeško življenje, bodi si, da se podre drevo na avto konec koncev, ali pa da se drevo prelomi, ali pa ne vem, da odnese del kritine, pa to je nevarno, če vam leti, ne vem, par kvadratnih metrov jeklene pločevine po zraku, ne, pa če ste vi nekaj na cesti, ni ravno prijetno. Skratka, to so tiste kriteriji, po katerih potem mi dajemo opozorila in seveda, jasno, da se to ne bo zgodilo povsod, da se morda, ki je mejna situacija, pa se ne bo zgodilo ali pa se bo zgodilo, ampak to je bolj opozorilo za ljudi, da ne premislijo, kako bodo ravnali, kaj bodo tisti dan počeli. Ne? Ampak seveda, brez računalnikov najbrž vse to ne bi bilo mogoče. Ali se še spomnite, ko ste morali peš, recimo, računati vreme? Ja, zdaj, takrat, dokler še ni bilo teh računalniških simulacij, čeprav, ko sem jaz začel delati, so že bili prvi modeli tudi v operativni uporabi, samo da je bilo še to precej bolj, rezultati so bili precej bolj splošni, ni bilo detajlov, niti slučajno, produkti so bili zelo omejeni, se pravi, bolj je šlo za simulacijo višinskih zračnih tokov, ki pa lahko marsikaj povejo oziroma pomagajo pri interpretaciji razvoja vremena. Imeli smo recimo eno ali dve karti na dan, izrisani z Lego front. Drugače pa je bilo takrat osnova zelo, bi rekel, poudarek je bil na dobri analizi stanja. Ne? Kajti iz analize se je potem lahko z grafičnimi metodami dalo za, ne vem, dan, dva, naprej predvidevati, kako se bodo gibali vremenske fronte, zračne mase in podobno. In seveda, prvič je bila napovedljivo dosti manjša za prihodnost, tudi zanesljivost je bila manjša. Ne? Danes pa seveda, ker pač tehnologija to omogoča, se je pa to predvidevanje izjemno pospešilo. Količina podatkov, ki se lahko obdela, je bistveno, bistveno večja, kot je bila včasih in seveda v tej, bi rekel, na tem področju, kot, na takem področju, kot je meteorologija, je pa to lahko ključnega pomena. Poglejte, študij meteorologije, ne? To je v bistvu vezan tudi na matematiko in fiziko. Včasih ste veliko računali, zdaj to dela računalnik. Ja. Kaj pa recimo vaša interpretacija? Ali je včasih recimo bilo bolj odvisno od tega, da bi lahko rekli, da je eden od meteorologov boljši kot drugi, da je morda bolj ali intuitivno ali bolj pravilno izračunal? Medtem ko danes, ko pravzaprav to delajo računalniki, ste najbrž lahko vsi boljši. No, vsekakor je že začetnik lahko dosti boljši, kot je bil včasih, ali pa daje boljšo napoved za naprej. Ne? Ampak še vedno, veste, povsod je tako, smo boljši, smo slabši in pri zdravnikih in pri šoferjih in povsod, ne? Daj, tudi pri meteorologih, jasno. Ne? In zdaj, kaj pravzaprav omogoča to? To pravzaprav delo prognostika se spreminja, vloga prognostika se je spreminjala in se tudi spreminja. Ne? Včasih je bilo res
so bile izkušnje morda bolj pomembne, kot so danes. Ne? Danes je pa morda bolj pomembno to, da poznaš model, kako model deluje, ker potem lažje ocenjuješ tudi rezultate modela. Veš, kako, ne vem, kako se računa v modelu nevihta, kakšne so, ne vem, kako se v model uklapljajo razne meritve in podobno, na kakšen način se računa. Skratka, ta vidik je zdaj pomembnejši, ne, kako ga včasih praktično ni bilo. In danes je pravzaprav vloga prognostika bolj ta, da je vezni člen med numerično izračunano prognozo in pa odjemalci ali pa uporabniki vremenske napovedi, da se matematičnemu izračunu da vsebino in besede oziroma da je na razumljiv način to tolmačimo in to tudi povemo. Kolikokrat na dan recimo spreminjate napoved, ki jo uradno objavite? Ja, zdaj, seveda imamo pač protokol, tako kot vsaki bi rekel, resni službi imamo določena pravila, časovnico, ne, napoved se načeloma spreminja vsake 3 ure ali pa prilagaja, včasih se nič ne spremeni, ker pač stvar tako dobro drži, včasih se spremenijo samo, ne vem, detajli, podrobnosti ali bodi si malce pošraufamo, kot rečemo, temperature recimo, ali pa, ne vem, možnost neviht in podobno, skratka. Jaz bi rekel po potrebi, ne, ker včasih je pa res situacija tako težka, pa se vsak nov, bi rekel, zagon, vsak nov izračun malo drugačen in je treba vedno znova razmisliti, ali bi spremenili ali ne bi spremenili. Ne? Če bi se vedno, veste, sploh na začetku, ko človek nima izkušenj, je vedno, pa tudi sicer je vedno zelo pod vplivom lokalnega vremena. Ne? Za prognostike bi bilo verjetno najbolje, da bi bili zaprti v sobi brez oken, kajti ko ti gledaš, kakšno imaš napoved, pa pogledaš zunaj, pa vidiš, da se nekoliko bolj pooblačilo, pa se ne pooblačilo, to zelo vpliva na te. Ampak ne smeš gledati samo lokalno, ne? Konec koncev napovedujemo vreme za Slovenijo ali pa za regije slovenske in včasih so te prehodne spremembe res kratkotrajne in če bi reagirali na vsako, bi bilo potem res zmešnjava. Poglejte, še nekaj me zanima. Kako je pa dežurna služba? Ali dežurate po dnevi, po noči, petek in svetek? Ja, zdaj, veste, to je pa odvisno prvič od možnosti, pa tudi od potreb konec koncev. Ne? Na letališču, recimo, kjer je letališka služba, meteorološka služba za letalski promet, je delovni čas 24 ur. Ne? Tam se dela ves čas, ves čas je treba spremljati vreme, recimo način dela za napovedovanje vremena za potrebe letalskega prometa se precej razlikuje od, bi rekel, take normalne napovedi. Tam so pomembne druge stvari. Pomembna je količina oblačnosti, vrsta oblačnosti, baze oblakov, horizontalna vidnost, vetrovi so predvsem bolj pomembni, ker so tam kritične hitrosti ali pa hitrostni pragovi, pri katerih letala lahko pristajajo ali ne pristajajo in tako naprej. In recimo za splošno vremensko napoved, pa zdaj, ko so modeli toliko napredovali, pa recimo za Slovenijo ni potrebno 24-urna prisotnost prognostika. Ne vem, mogoče za kakšno Francijo ali pa Anglijo, ki napovedujejo vreme tudi za kakšne druge dele sveta, kjer imajo svoja ozemlja, je to drugače, ampak za Slovenijo pa dejansko te potrebe ni in pravzaprav zadostuje, rekel, zdaj trenutno imamo 12-urni delovnik. Ne. Gospod Velkavrh, kdo ste? Ja, ne vem, sem človek pri 59-ih, vem, se temu že reče gospod ali ne. Gospod je menda po 30-tam oziroma, ko narediš fakulteto, to se pravi, da ste že dvakrat gospod. Dobro, včasih bi bil tovariš, ne. Ja, lejte, človeka določa ne samo poklic, ampak tudi, ne vem, mogoče otroštvo, okolje, v katerem je živel, ne, moram reči, da
Jaz sem pač še otrok socializma. Ne? Ko smo živeli, je bil socializem, ko smo prišli, bi rekel, v kapitalizem, s osamosvojitvijo Slovenije, sem bil že kar v zrelih letih. Ne? In se mi zdi, da vendar taka obdobja pustijo pečat na človeku. Ne? Če zdaj pomislim, ali pa primerjam mlade generacije z našimi generacijami, vidim, da imamo mi večji čut za, ne vem, tak socialni čut do ostalih. Se mi zdi, da smo, pa pustimo te osebne poteze, nekako bolj razmišljamo v stilu širše družbe, ne samo za samega sebe kot individuum, ne. Znali smo morda bolj se družiti med sabo, kot se zdaj, ali pa na drugačen način, ne, da smo pripravljeni en delček sebe, na račun sebe odstopiti in se prilagoditi širši družbi kot danes. Danes je vse bolj individualistično in se ljudje, se mi zdi, teže prilagajajo, ali pa, ne bom rekel, prilagajajo. So si pripravljeni odpovedati en del svojih interesov na račun interesom drugih. Ne? Drugače pa, kaj sem, ne vem, oče, imam dva otroka, rad imam naravo, moram reči, da me skrbi za našo družbo, ne samo zaradi tega, ker tako izkoriščamo zemljo, ker tako pravzaprav brezobzirno hlastamo za materialnimi dobrinami in dobički in ne znamo. Jaz pravim, če smo ljudje, ustvarjamo civilizacijo oziroma družbo za nas, ne, morali bi pravzaprav stremeti za tem, da bi človeštvo kot tako bolje živelo, da bi živelo tudi, da bi ohranili okolje, od katerega smo odvisni. Ne. Ampak tega ne delamo tako. Ne. Tako da po tej plati sem pesimist. Ne. In dosti krat se spomnim, ne, recimo, moj oče imel enega strica, ki je bil majstrov borc, recimo, on je vedno govoril, ja, ko sem bil jaz mlad, takrat so bili pravi časi, zdaj pa ni več, zdaj pa ni več. Ne. Ja, seveda, ko si mlad, ti je vse fajn. Ne. Uživaš, se zaljubljaš, ne vem. Ko si pa starejši, se ti pa prioritete spremenijo, ne. Omejitve se ti postavijo, čist iz biološkega stališča. Ne. In mogoče res ni več toliko optimizma kot v mladosti. In se ti zdi mogoče res, da postaja svet, da ni več tako lepo, kot je bilo, ko si bil mlad, ampak to je čisto človeški pogled in se mi zdi, da to je treba razumeti. Ali ste znanstveni tip mogoče? Namreč, ja. Mar si kdo, ki se z eno in isto stvarjo leta in leta ukvarja. Pravzaprav, ali gre pri vas za raziskovanje, imate to žilico v sebi, ali mogoče pač toliko in toliko let opravljate svoje delo in svoj poklic? Ja, na to je možnih pravzaprav več odgovor, ne? Odvisno z katerega aspekta človek gleda. Recimo, moram reči, da sem tudi še dan danes včasih malo v konfliktu sam s sabo kot z meteorologom, ker se mi zdi, da jaz tako pravim, vsak, ki konča univerzo, bi moral biti človek, ki dejansko da družbi nekaj novega. Se mi zdi, da bi morali ljudje, ki so univerzitetno izobraženi, biti dejansko, kot ste vi rekli, malo znanstveniki ali pa ljudje, ki prinašajo sveže ideje, ki so nagnjeni k temu, da radi raziskujejo, da odstirajo zavese, da hlepijo za nečem novim. Ne? Jaz nisem najbolj značilen predstavnik takih oseb ali pa takih ljudi. Ne morem reči, da delam svoje delo, recimo rutinsko, pa samo zato, da je narejeno. Ne, seveda me zanima, pa skušam biti, čim se potruditi, pa biti boljši, se česa naučiti, da bi lahko stvar, poklic bolje opravljal. Ne? Ampak nisem pa znanstvenik po duši, to pa moram priznati. In včasih mi je kar malo težko, zato ker se mi zdi,
da mogoče družba zapravlja denar za izobrazbo takih ljudi, ki potem dejansko ne delujejo v tej smeri, ne? Da bi pravzaprav z nižjo stopno izobrazbe lahko enako dobro opravljal določen poklic. Zdaj, ne bom rekel ravno za meteorologa, za me osebno, ampak na splošno gledano se mi zdi, da je preveč stremimo k temu, da moramo imeti čim više izobrazbo, ker čas enostavno za marsikoga je to potrata pravzaprav. Ja, sej po drugi strani pa vidimo, ne, potem, ko gledaš v določenih poklicih oziroma službah, ne poklicih, kako v določenih službah zasedajo določene položaje ljudje, ki imajo popolnoma drugačno izobrazbo, tako rekoč neuporabno, kar pomeni, da tisto znanje, ki so ga dejansko pridobili, da ga, tako kot pravite, ne izkoriščajo oziroma ne dodajajo kot neke vrste pridobitev v družbi. No, zdaj je tako, ne, znanje... Pač, če veliko veš, pa če več veš, tudi če ti pri konkretnem delu ne koristi, ne, ti pa koristi mogoče v življenju, da lažje funkcioniraš kot človek, da lažje, ne vem, spremljaš dogajanje okrog sebe, da nisi tako ozek, no, po tej plati je vsekakor dobro, da imaš dosti znanja, da imaš široko obzorje, ne? Ampak ja, po drugi strani pa, jaz se dosti krat vprašam, ne? Zdaj, izobrazba, šolanje je uvedla Marija Terezija. Ona je bila vladar prosvetljenstva, ne? In je ugotovila, da pač bo od ljudi država imela tudi večje koristi konec koncev, če bodo imeli šole, ne? Če bodo se šolali, ne? In zdaj, vedno je treba na izobrazbo gledati tudi kot na to, da v bistvu družba človeka pripravlja na to, da bo imela več od njega. Ne? Tudi na ta koristoljuben aspekt je treba gledati. Vse je fajn, za vsakega je dobro, da se izobrazi. Ne? Koliko stvari ti omogočeš, da samo to, recimo, da govoriš več jezikov, naprimer, ali pa, ne vem, da te ne more vsak okrog prinesti, ne, seveda, pri vsaki stvari, a ne? Da se lažje postaviš po robu, če te hoče kdo izkoriščati, ali pa ti tvest, natvest kakšno laž, ali kaj jaz vem, ne? Ampak po drugi strani pa se izobrazba dosti krat reducira na to, da boš pač ti kot delavec bolj učinkovit in da boš lastnikom proizvajalnih sredstev dal več dobička, dobesedno. Ne? Veste, kaj me zanima? Če bi se vi zdaj, recimo, želeli preusmeriti v nek drug poklic, ko že govoriva o izobrazbi poklicu, ali kot meteorolog sploh lahko še kam greste? Recimo, kaj bi še lahko počeli, namreč to, da ste kdaj tudi na letališču, to ste pravzaprav že omenili. Ampak recimo, kaj bi še drugega lahko počeli? Ali je ta študij tako zelo ozak? Mislite kot poklic? Kot poklic, da bi, kot izobrazba. Vem, ja. Zdaj je tako, veste, fizika da zelo široko izobrazbo, pravzaprav naravoslovnega tipa, ne? In kot pač meteorologija je smer fizike, ne? In kot fizik pravzaprav si zelo uporaben kader. S tem, da imaš široko bazično osnovo, ki jo potem pač lahko nadgrajuješ v določeno ožjo smer, ker imaš dobro osnovo, itak se učimo celo življenje in napredujemo, če smo na to pripravljeni, seveda. Ampak ravno fizikalna izobrazba ti da veliko možnosti. Ne? Tako da fiziki so zelo uporabni na marsikaterem območju, področju, verjetno tudi na kakšnem, kot je recimo ekonomija ali pa kaj tazga, čeprav se moraš seveda naučiti tistih specifičnih znanj, ki so za to potrebna. Ne? Kot meteorolog sam pa pravzaprav vem, lahko bi delal v računalništvu, ne? Lahko bi kaj s tem, kakšne službe so, ki Slovenija je majhna, veste, in nima dost možnosti za
za kakšne druge službe. Recimo v elektrogospodarstvu so razni projekti, ki so odvisni tudi od vremena. Tudi mi sodelujemo recimo z elektrogospodarstvom. Naša meteorološka služba v enih takih skupnih projektih, kjer se dela interdisciplinarno za njihovo uporabnost, naprimer. Ne vem, kje bi še. Mogoče v kmetijstvu, turizmu, konec koncev, ampak veste, to so potem že taka interdisciplinarne službe, to ni več čista meteorologija. Ne? Veste, zakaj sem vas to vprašala? Namreč 35 let ste na istem delovnem mestu. Torej, o tem sanjajo množice, da bi se zaposlili in potem praktično do penzije, tako kot je včasih bilo, ostali na istem delovnem mestu, v istem podjetju. Namreč, z tega stališča imate sansko službo. Ja, meni se zdi, da imam sansko službo, ampak zaradi tega, ker to rad počnem, ker vreme nikoli ni enako, vedno se, čeprav, bi rekel, delaš ves čas isto, ampak ni res, ne. Vsakič se spopadaš z drugim problemom, ali pa s podobnim problemom, ki ga moraš drugače zagrabiti in ga skušati čim bolje rešiti. Ne? To, da je nekdo 35 let na istem delovnem mestu, bi mogoče, je pa pravzaprav, bi bila verjetno mnenja različna. Ne? Nekateri želijo menjati službo vsakih 5 ali pa 10 let, zato da ostanejo bolj fit, ne vem, nekako, da ne ostarijo umsko, da vedno dobijo nove izzive, da verjetno je bolj dinamično mogoče na nek način, če menjaš službe. Ne? Ampak v meteorologiji verjetno to res ni takih možnosti, no? Da bi kot meteorolog, ampak res kot meteorolog, ne vem kaj delal. Lahko bi šel mogoče kam v tujino, lahko bi se začel ukvarjati mogoče z radarji samo, ali pa z, ne vem, z satelitskimi meritvami, ali pa z napovedi za morja, ne vem, za potrebe plovbe, samo seveda pri nas tega ni, ne. Bi morali pač kam ven. Ampak vi se ukvarjate s snegom predvsem, ne? Ja, tudi. En del moje službe je, da pač spremljam po zimi stanje snežne odeje in pišem poročila oziroma ocenjujemo kot lavinska služba, ne, kakšna je nevarnost snežnih plazov, kakšne so snežne razmere v gorah in podobno. Ja. In kaj bo s snegom? Mislim, na splošno. Ga je bilo res včasih toliko več in da ga je zdaj res vsako leto manj, namreč govorimo o klimatskih spremembah. No, ne moremo reči, da je vsako leto manj. A veste, trend pa je obrnjeno vzdol, to pa zagotovo. Ne? Vsaj po podatkih, pa ne samo pri nas tudi, če berete kakšno drugo strokovno literaturo po svetu, NASA ugotavlja pač, da se krčijo te polarna območja ledu ali pa vedno zamrznenega morja in podobno, skratka. To je dejstvo, pustimo zdaj debate ali pa seveda se krešajo mnenja, ali je to vzrok, ali je to nepovraten proces, ali je res vzrok samo delovanje nas, ljudi, ne, zaradi tako ogromnih izpustov toplogrednih plinov, ali ne, jaz verjamem, da ja, ker nekako drugi argumenti mi niso prepričali zaenkrat, tudi verjamem, poznam nekaj ljudi, ki delajo na tem, jaz se s tem ne ukvarjam in mislim, da ne bi vlekel ljudi za nos, če ne bi prišli do spoznanja, da je to res. Ne. Je pa vedno tako, a veste, ljudje vedno postavljamo neke teorije ali pa naše odločitve in mnenja bazirajo na ravni trenutnega znanja. To, kar vemo, na podlagi tega se mi odločamo. Ne? In jaz vedno rečem, na podlagi tega, kar zdaj vemo, ali pa ve meteorološka stroka, smo mnenja, da pač smo ljudje vzrok podnebnih sprememb, segrevanja ozračja, Dajte, lahko se pa zgodi, da bomo pa našli nek mehanizem, ki ga do zdaj nismo poznali, ki bo pa stvar malce obrnil, ampak zaenkrat tega ne vidimo. Ne? 5 vaših dobrih lastnosti. Dobrih lastnosti.
rečem, sebe je težko ocenjevati. To moram kar reči. Ne? Resno. Ja, seveda. A veste, za nekoga je neka lastnost dobra, za druga pa mogoče niti ne. Jaz mislim, da sem empatičen človek. Recimo, da se znam poistovetiti ali pa čutiti z drugim, sočustovati z drugim, recimo. To je ena stvar. Drugič, jaz štem za dobro lastnost to, da mi ni vse eno, kaj se dogaja z svetom okoli sebe, recimo z zemljo. Ne? S čist naravnim izvorom ali pa z naravno osnovo našega življenja. Se pravi, mi smo odvisni od naše zemlje, ne, od našega planeta. In jaz skušam pač živeti tako, da bi vsaj, kolikor je v moji moči, vsaj približno zmanjšal škodo, ki jo povzročam okolju. No. In mislim, da je to, če to počnem, da delam tudi dobro drugih ljudi, pravzaprav ne samo v svoje dobro ali pa ne vem. Dobra lastnost. Ne vem, pravzaprav, veste, ko ste mi postavili to vprašanje, sem bil prav v škripcih, kaj ne odgovorim. Ja. No, pa lahko nehava, sej na vse zadnje, glejte, ta oddaja pa res ni nobena prisila. Ampak zagotovo, zagotovo bi se našle dobre lastnosti. Mogoče še to, ne, da se znam, mogoče se pa znam, recimo, besedno dobro izražati in da kot ste rekli, da znam narediti vremensko napoved zanimivo, če te dobre lastnost. Ne. Je. Zato ste tudi danes moj gost. Gospod Veljka Vrh, še tisto tretje obvezno vprašanje, potem bova pa prišla malo na vaše otroštvo. Namreč zanima me, kako je dejansko rasel Andrej Veljka Vrh, ko je bil majhen. Namreč vaša izkušnja, zaradi katere, ali ste postali bolj modri, ali pa vam je življenje obrnilo v drugo smer? Ja, meni se zdi ena od temeljnih stvari vsakega človeka so medsebojni odnosi. Ne. Vedno je to. Vedno človek tehta. Ne. Človek si vedno želi, jaz mislim, da vsak človek želi stremi za tem, da bi bil srečen, da bi bil zadovoljen, da bi bil izpolnjen, da bi, ne vem, bi bil sprejet v družbi, ne, da ga ne bi izločil, skratka. Ko sem bil recimo v gimnaziji, ne, me je zelo zanimala ta, se je zdelo to nasprotje. Ne. Na en stran bohemstvo, ustvarjalnost, ampak po drugi strani te pa bohemstvo na nek način osami, zapadaš v krize in tako naprej. Ali pa druga plat, neka stalnost, ena zrelost, ne, ki ti omogoča, bi rekel, to, da imaš življenje bolj umirjeno, da ne zapadaš toliko v krize in da si bolj tak zrel človek, ne. Pa sem vedno rekel, je bela, ampak to je pa po neki strani pa malo dolg čas lahko postane. Ne, ne izkusiš ne vem, enih takih čustvenega veselja, tako globokih čustev, če si preveč zrel, pa preveč meren, pa tako naprej. Ne. Medtem ko ta bolj bohemski način ti pa dejansko daje lahko v določenih obdobjih občutek neverjetne sreče, tako res taka globoka čustva. Ne. Ja, in moram reči, da tega jaz nisem razrešil. Ne. Še do danes ne. Še do danes ne. Se pravi, se še vedno borite med enim in drugim. Ja, a veste, včasih je obdobje, ko bi človek, res, ko čutim, da v bistvu je škoda, da bi bil res samo umerjen, pa moder, pa, ne vem, stebr za nekoga, ne. Čeprav je to res fajn, ne.
Ampak ja, recimo moja osebna, velika osebna izkušnja je pač recimo ločitev. Ne? Jaz bil sem poročen, z ženo sem imela dva otroka in tako naprej. In potem nekako je vsa stvar razpadla, ne? Koliko sem bil jaz, koliko je bila ona, pustimo zdaj, to ni pomembno. Ne? Ta stvar se mi zdi, da me je precej zaznamovala. Bolj kot sem si takrat predstavljal. Ne? Takrat sem si pač predstavljal, da pač to bo en korak, pa zdravo. Ne? Se mi zdi, da ko si človek, neko obdobje preteče, to tega človek ne more predelati čez noč, ne? Ampak traja nekaj let, vsaj pri meni je. In tudi, ko sem se s kom drugim pogovarjal, so mi tudi rekli, da to ni kar tako. Ne? Ja, to se mi zdi, da me je kar spremenilo v določeni smeri. Ne? In jaz upam, da sem postal modrejši. No, to se bo še tudi pokazalo. Na vse zadnje naj bi starejši postajali bolj in bolj modri. Ravno zaradi izkušenj, ki jih že imamo. Ne? Ja, recimo, stare družbe včasih, ne, so dejansko bolj precej upoštevale starejšo ljudi. Danes je to, se to dosti manj upošteva. Ne. Seveda, še daleč ni od tega, da ko si enkrat star 50 ali pa 60 let, da si avtomatično modr človek in da bi te morali vsi upoštevati in tako naprej. Ne, to se pač izkaže, ne, a si ali nisi. In ne postane vsak modr. Seveda. Tudi to je dejstvo. Seveda. Gospod Velka Vrh, kakšni ste bili kot otrok? Jaz mislim, da sem bil kar tak živahen, pa vesel. Moram reči, moje otroštvo je bilo res brezskrbno. Ne. Ni bilo težav s tem, da bi bil kdaj lačen, da bi me zanemarjali, da bi, ne vem, bil sem deležen ljubezni staršev, starih staršev. Takrat, veste, smo se ogromno družili med sabo, sosedje, otroci. Kje ste živeli takrat v otroštvu? Ja, na začetku smo bili v Sežani, ampak pri mojem tretjem oziroma četrtem letu smo se preselili na Brezovco pri Ljubljani, to se pravi, sem iz Krašovca postal barjanc, močvirnik. Ampak še vedno bolj ali manj na kmetih. Ne? Ja, tako je, na vasi. Nikoli nisem bil meščansko dete. Ne? In tam je bilo veliko prostora, plezali smo po drevju, tekali, se vozili s skiroji, s kolesi, skratka, naše dvorišče, naša igralnica je bila zunaj narava. Ne? In verjetno me je to tudi delno določilo, da sem pač tak, kot sem. Plezali smo po drevju, se gugali z drevesa na drevo, padali, lomili veje in podobno. Skratka, ja, bili smo kar taki, precej aktivni. Če danes pomislim, tudi moji otroci, recimo, pa sem skušal, da bi bili taki gibalni. Ne? Mm-hmm. A veste, to otroštvo mi je dalo gibalne sposobnosti, okretnost, ne vem, spretnosti razne, čist fizične, ne? Ki jih današnja mladina jih ima verjetno bistveno manj, pa čeprav hodijo na razne telovadbe in tako naprej. Tako da deloma se to da kompenzirati, ne? Ali pa nadoknaditi, ampak ne pa čisto. Sem prepričan, da ne. No. Kaj pa vaša primarna družina, oče, mati? Omenili ste že, da vam ljubezni ni manjkalo. Ja, nikoli nisem čutil, da bi bilo v družini kaj narobe. Šele kasneje sem začel, ko sem začel o tem sploh razmišljati o medsebojnih odnosih, o odnosu med možem in ženo, med starši in otroki in tako naprej. Sem pravzaprav videl, da to sploh ni tako samo po sebi umevno. Ne? Sploh danes, ko raziskave kažejo, koliko je nasilja v družini, koliko je nasilja nad otroki, jaz vsake peti družini, ne? To je skoraj neverjetno. To je noro. No? Jaz te res kar težko verjamem temu. In očitno sem mu res ogromno srečo, veliko srečo. Moja dva starša sta bila oba učitelja, tako da po tej plati sta me malo določila. Doma sem dostkrat poslušal debate o tem, kako v šoli poteka. Pa skratka, da malo imam tudi posluha za ta, rekel, učiteljski poklic. Se mi zdi, da je podcenjen, da so zelo zreducirali, bom rekel, vlogo učitelja, da so jim vzeli mnogo avtonomnosti in da so s tem zelo poslabšali
tudi delal v razredu, no, na ta način. Tako da, ja, to so bili, kaj jaz vem, oba sta bila pravzaprav, če ne bi bilo socializma, verjetno ne bi mogla se izobraziti, tako da jaz za nazaj ne gledam sam negativno, ne. Socializem je marsikomu omogočil, da si je pridobil izobrazbo. In jaz, mislite, jaz sem glede prepričan, na poreklo? Na, glede na poreklo, ja. Včasih so pač študirali tisti, ki so imeli denar. Ne. Socializem je omogočil, bi rekel, jaz bom rekel, kar masi ljudi, da, ali pa takrat se je izobrazba na raven, po moje, v Sloveniji zelo povečala. Takrat smo dobili eno tako samozavest, ker smo bili pač, a veste, jaz mislim, da se je karakter naroda spremenil takrat, da se je povečala samozavest, postali, znali smo se postaviti zase, včasih tudi preveč, tudi na račun tega, da pač ni vse funkcioniralo tako, kot bi moralo, ne? Ampak ko si pa enkrat v enem takem odnosu, ko si odvisen od kapitala, ko si odvisen od delodajalca, ko lahko dejansko te odpusti kadarkoli, ne glede na to, ali ima prav, ali nima prav, postajaš zopet bolj ponižen, ne upaš si več dvigniti glave in to se zdaj spreminja in jaz sem prepričan, da to je, ta aspekt je sigurno slab. Ne? Kaj pa vaši hobiji? Kaj radi počnete v prostem času? Marsikaj, ne. Jaz sem pravzaprav, ko sem gimnazijo končeval, imel v začetku kar malo težav, kaj bi pa sploh v življenju počel, ker me je zanimalo marsikaj. Ne. Predvsem me je zanimalo življenje, ne vem, biologija, tudi na agronomijo sem, sem šel na informativne dneve, recimo. Ne. Tako da pravzaprav ta meteorologija je bil en tak preblisk, ne, res v zadnji leti gimnazije in sem se ga kar malo bal, ker se mi je zdel, da bo res veliko matematike, fizike, nisem bil kakšen breščeč matematik, ne. Ampak nekako pol, ja. Imeli smo eno mlado profesorico fizike, ki moram reči, da nam je veliko dala, ne, in ona je rekla, pa kje, vsak bo naredi, če vse ste, če ste v gimnazijo prišli, ste dovolj sposobni, to, da boste naredili tudi fiziko. Ne? In pač res je šlo, nisem bil kakšen breščeč študent in tako naprej, ampak v redu. Ne? Ja, kaj delam pa kot hobi, sem mi še vedno, vrt mi je hobi, recimo, jaz rad, veselje mi je pa, imam srečo, da imam vrt in da imam možnost pridelovati svojo zelenjavo, da rad imam sadno drevje in tako naprej. In mi je, to mi je res sproščanje. Ne? Potem, jasno, ker sem bil vedno vajen se gibati, ne? Sem se ukvarjal športom, igral sem 17 let odbojko, potem sem začel pa kolesariti in zdaj pač kolesarstvo moj primarni šport, ki mi omogoča, da spoznavam kraje, Slovenijo kot tako, ogromno stvari, ogromno kotičko sem spoznal, da mi omogoča, da sam sebe, bom rekel, preizkušam, koliko zmorem, koliko sem, kako sem strajen. To te tudi malo oblikuje kot človeka, kot osebnost. Ne? Potem glasba je res moja, ne vem, moja zdajšnja partnerka je rekla, da sem jaz, da nisem vizualen človek, ampak da sem audio človek. Ne? Jaz ljudi prepoznavam po glasu, recimo, ne? Tudi če jih ne vidim, ne vem, glasba mi je res, me tako notranje izpolnjuje, tako me čustveno razburka, tako me, kaj jaz vem, pa ne samo glasba kot glasba, razne vrste glasbe, tudi zvoki nasploh, ne? Zvoki v naravi, zvoki vremena, vetra, ne vem, piš v borovcih, šumenje, vode in tako naprej. V bistvu je, so zvoki tisti, ne? Sej konc koncev glasba je, so zvoči, ne? Zvokov, so sledje zvokov in ja, tako da to berem itak. Ne vem, rad imam pestro življenje, no. Tako. In zaenkrat, ali jaz sem imel res srečo, da sem živel v takem obdobju,
če pomislimo, koliko je vojn po svetu, da je mir že toliko časa, da nam nič ne manjka v teh osnovnih življenjskih potreb, hrana, stanovanje, ne vem, toplota, za kurjeno imamo, za obleč imamo. Mislim, lejte, mi smo smetana, jaz pravim, da smo mi smetana človeštva po tej plati. Ne? Koliko ljudi tega nima, pa ne bom rekel, da so vsi nesrečni, ne? Ampak nekateri sigurno so, ker jih tudi mi po drugi strani zajedamo, moram reči, da po tej plati ima moralnega mačka, da pač živimo na račun drugih ljudi, ne? Kar je dejstvo. Ne? Ker smo del sistema, pač, ki to vzdržuje in to in je pripravljen za to tudi vojne sprožati. Ne? Žal. Gospod Velkavrh, zdaj le, recimo, jaz bi tisti eni od vaših lastnosti dobrih dodala. Se mi zdi po tem najinem pogovoru do zdaj, da ste na nek način globoko razmišljajoč človek. In ker se pač približujemo novemu letu, ni več dolgo, kar bomo prižgali tiste lučke tudi doma in nazdravili s šampancem. Ali recimo, kdaj razmišljate o tem, pravzaprav, kaj naj bi prineslo novo leto oziroma kaj je bilo za nazaj, kaj je bilo dobrega, kaj je bilo slabega? Ali imate ne nazadnje tudi slabo vest kdaj? Namreč danes pravimo, da ljudje so vse bolj brez vesti. Se pravi, govorimo o dobri vesti, težko govorimo vedno o slabi vesti. To se pravi, če nekaj delaš narobe, te pri tem, če drugega ne vsaj grize. Mnogo ljudi, ki delajo zavestno, narobe, škodo, povzročajo trpljenje in pri tem pravzaprav jih ne peče vest. Zdaj vprašanje je, zakaj tako delajo. Ne? Mogoče se tega ne zavedajo ali pa tako, kaj je en tak dober rek, ne, da največ slabih stvari je bilo narejeno z dobrimi nameni. Ne. Jaz si mislim, da marsikdo misli, da bo rezultat dober ali pa da bo naredil nekaj dobrega. A veste, ljudje delujemo na podlagi informacij, ki jih imamo na voljo. Ne. In zdaj, pa koliko smo sposobni te informacije procesirati in razmisliti v sebi. Ne. Mogoče se jim zdi, recimo ljudem, ki, ne vem, ki napadajo Irak, naprimer, se jim zdi, da je to njihov pravica, se čutijo okroženi in se branijo, ali jaz ne vem, čeprav to težko verjamem, ampak recimo, ne, po drugi strani so pa verjetno, seveda, interesi zadej. Jaz mislim, da pač žal je naša družba taka, da jo vodi kapital in da pač ta kapital pritiska in svojimi interesi, bom rekel, kot nas na vrvici kot marionete. No, ampak dobro, to je mogoče postransko. Ne? Jaz ne delam obračuno ob novem letu ali pa zdaj le decembra. Čeprav se mi zdi, da dejansko takole, ko se novo leto je neka prekretnica, ne? Če drugega ne obrnemo list na koledarju, pa moramo se naučiti drugo številko pisati. Novoletnico napisati. Ja. In seveda to povzroča malo kakšne razmišljanje za nazaj, kaj je bilo, kaj ni bilo. Čeprav moram reči, da name to toliko ne vpliva, da bi si ravno ob novem letu tako vprašanje postavljal. Jaz jih pravzaprav skozi postavljam več ali manj. Ne? Ali pa si jih postavim takrat, ko se mi kaj tazga zgodi, da mi dogodek sam ali pa stanje, v katerem sem sproži razmišljanje o sebi ali pa o drugih, kaj se je zgodilo, kaj bi se, kakšne so projekcije, kakšne so možnosti, a sem prav naredil, ali nisem prav naredil. Ne. In ja, zdaj, malo se mi zdi, da je tudi stvar vzgoje, koliko je ta občutek krivde ali pa slabe vesti v sebi. Ne. Včasih se mi zdi, da kakšni starši so preveč to. To ni dobro, ne. Zbujati otrokom slabo vest. Ampak toliko pa že, mislim, da bi si moral vsak malo zamisliti pa nad svojimi dejanji, pa si jih kritično oceniti, pa reči, to pa nisem dobro naredil, ali pa
To pa sem mogoče, zakaj pa si ne bi priznal, da sem, da sem kaj dobro naredil, ker konc konca te to lahko osreči in ti da energijo za naprej, ne? Tako da, kaj sem, to je toliko široko vprašanje, da se, ko začnem o tem govoriti, je toliko raznih možnosti, da zaidem v eno smer, pa v drugo, po tretjo, da se pa kar malo zgubim, ne? Ja, moja vest, jaz mislim, da jo imam, ne? In ko sva se pogovarjala, ne? Ali ne si človek, ko naredi nekaj slabega ali pa napačno stvar, ali kaj s tem, koliko časa ne se človek zaradi tega sekira, ne? Koliko časa ne si to očita? Ja, prvo gotovo, da to ni produktivno, ne? To ti ne bo prineslo nič dobrega, če si boš ko samo očital, da si nekaj slabo naredil, ne? Ampak moš nekako to predelati in si se iz tega nekaj naučiti in si reči, aha, pazi, kadar boš v taki situaciji, da ne boš ponovil takih napak ali pa da ne boš koga prizadel po nepotrebnem. Tako da, ja. Čim hitreje življenje teče, ne, tam manj časa je za take, za tak način razmišljanja nazaj in mogoče zaradi tega je danes tega manj, kot je bilo pa mogoče včasih. Ne. Se mi zdi včasih, ko so imeli ljudje, ko je teklo življenje počasi, ne, kako rečemo, ne, ker ni bilo toliko medijev, ni bilo toliko dogodkov, skratka dejansko. Mobilnih telefonov. Ja. Seveda, ni bilo stvari, ki bi nas ki bi nam zunaj, stvari okoli sebe, ki bi nam jemale čas, ne, ki bi nas dobesedno vabile, posveti se mi, ne. Potem so se pa ljudje med sabo pogovarjali, se poglabljali vase in tako naprej, ne. Verjetno bi bilo za vsakega čist koristno, da bi šel mogoče za par mesecev, kakšen samostan, pa se malo umiril. Danes se ljudje, ne bo, spet ne smem govoriti generalno, ne, ampak seveda, če dali večinoma manj ljudi, se mi zdi, da se ne zna ustaviti in ne delati nič. Ne. Uh-huh. Danes to ni cenjeno. Uh-huh. Znati delati nič, početi nič, ampak to mislim, da je lahko zelo ustvarjalno obdobje. Ne. Ja, najna oddaja se je približala koncu, kakšno minutko še mava. Ne vem, mogoče, če imate kakšno tako zanimivo misel, ki bi jo radi povedali nam vsem skupaj zdajle pred novim letom. Se nam bodo vremena zjasnila. Ah, veste, kako je vremena. Ljudje bi pričakuje, da bi jim povedal, kakšno bo vreme za en mesec naprej, ne, ampak to je nemogoče. Za teden do 10 dni je pa vremenska napoved, kamorkoli se ozrete že skoraj, od pametnih telefonov do spleta na računalniku, do, ne vem, konc konca tudi kakšne pratiko lahko preberete ali karkoli, tako da o vremenu pa res ne bi, ne. Čeprav to delam z veseljem, ampak nisem pa čarodej, ne, tako da, lejte, kaj bi rekel za konec, jaz res želim sem, ne, tako bom rekel, jaz si želim, da bi se strasti, pa ne samo v Sloveniji, tudi drugod malce umirile, da bi ljudje začeli malo manj biti ekstremni. Ne. Jaz se bojim ljudi, ki so ekstremni, ali v eni, ali v drugi smeri, ali politično, ali versko, ali ne vem. Vsak ekstremizem vodi v konflikt in spopad. Ne. In jaz moram reči, da mene strah spopadov. Mislim taki, da bi se med sabo stepli, da bi imeli spet vojne in tako naprej. Ker to ne prinese nič dobrega, nikomor. Poglejte, kaj je bilo recimo ob razpadu Jugoslavije na Balkanu. Ne. A je bila kakšna katarza? Nobene ni bilo. Samo zamere so se povečali in se nadaljujejo. To je vse. Ne. Tako da naj nam bo dan mir. Tako ampak je. Treba bo za to tudi kaj storiti. Vsekako je. Gospod Velkavrh, jaz se vam lepo zahvaljujem za tale pogovor, da ste bili v naši dobri družbi in mi v vaši dobri družbi. In seveda želim vam vse dobro za naprej.
Hvala lepa tudi vam, spoštovane gospe in gospodje. To je zadnja oddaja letos, kot sem že povedala na začetku. Vsako leto se vam takole zahvalim, da ste mi dovolili vstopati v vaše domove, da ste bili z nami in ne nazadnje upam in računam seveda, da se bomo še naprej zadovoljno srečevali. Lepo, lepo se imejte in srečno v prihodnjem letu, pa tudi sicer. Nasvidenje, lahko noč. Lahko noč.